Živo punce, danes v tem videu ti bom pokazala kar dva make-upa in sicer prvi make-up bo dnevni in potem bomo iz tega naredile prehod v večerni make-up look, brez da bi karkoli sprale oziroma dale dol ali kakorkoli. Zaradi tega sem pomislila, da bi ti danes v tem videu res pokazala, kako lahko z minimalnimi produkti in minimalno časa dosežeš večerni look, ko imaš že enkrat, torej osnoven dnevni make-up look na svojem obrazu. Zato najbolj, da kar začnemo in se lotimo dela. Ok, začela bom torej pri dnevnem make-upu, torej ko zjutraj grem od doma, želim nekaj svežega, enostavenega, ne preveč zakompliciranega, poudariti želim svoje pluse in skrit minuse, tako da začenjam kot vedno z nanosom vlažilne kreme. Vsi podatki o izdelkih, ki jih bom danes uporabila v tem videu, pa bojo objavljeni pod samim videom, ok? Tako da, če te zanima bolj konkretno, lahko tam prebereš več. Ok, nadaljujemo s podlago. Uporabljam podlago znamke AX1. Ta podlaga je fajn zaradi večjih razlogov. En od teh je tudi ta, da se ujema z mojim tenom kože, ki je malo bolj olivnat. Hkrati pa naredi mojo kožo lepo, torej ne izpade tako kot fasada. Pa tudi Kylie Jennerjo pa je da konstantno uporablja, tako da več v podlagi, pa kot rečeno v spodnji pasici. Nanesem jo s flat čopičem enakomerno po obrazu in v bistvu, ker me moji laski motijo, si jih bom spela. Tako, ko je enkrat podlaga gor, jo vtapkam z mokro gobico in ta gobica bo področila tudi, da podlaga še bolj naravno izpadla. Ravno to, kar hočem za dnevni make-up look. Ok, in ker zjutraj ostajamo zgodi, ne, hočemo naše podočnjake prekriti in to najboljš naredi korektor. Izber tazga, ki je tvoj najljubši. Jaz ga vtapkam s prstom in ga nanesem direktno pod oči. Vtapkam pa prav tako ta korektor z vlažno gobico. Na vrsti so naše obrvi, te želimo seveda poudariti in narediti malo bolj zapolnjene, vsaj v mojem primeru je tako. Danes sem uporabila svinčnik za obrvi in tale je fajn, ker ima tudi tole ščetko, da vse skupaj potem tudi zabrišem, da ni tistih ostrih črt, katerih nočemo. Kar je ratala tudi moja dnevna rutina pri obrveh je maskara za obrvi, tale je od Essensa njihova Make Me Brow in vse skupaj tudi zavaruje, obrvi naredi malo bolj košate, tako da je moja must. Celimo se na naše oči, punce, jutri seveda nimamo veliko časa, niti volje, niti se nam ne da, raj smo v postli, a ne? Tistih par dodatnih minut. Tako da vse, kar bomo danes naredile, je, da bomo naše očke dodatno malenkost poudarile. Uporabljali bomo črno barvico, s katero lahko narediš veliko stvari, ampak če jo naneseš spodi, boš svoje oči zožala, naredila še bolj zaprte. Ok? Tega nočemo. Vsaj zjutraj ne, ker hočemo biti zbojene. V primeru pa, da jo naneseš zgorej, torej ob tik ob zgornjih trepalnicah, pa povzročiš, da svoje oči malo dodatno prezdigneš, jih narediš malo bolj take manj laste. Nanesem črno barvico po zgornjih, torej trepalnicah, tik ob zgornjih trepalnicah nekje do polovice zgorne veke. Ne rabim biti natančna, zaradi tega, ker bom vse skupaj potem tudi zabrisala s čopičem, s čimer bomo povzročile, da ne bo izpadel nič toliko strogo, oziroma ta zadimljenost bo pasala, bo, obljubam. Tako da, kot rečeno, zdaj vzameš čopič in samo nežno vlečeš v eno in drugo smer, zato da zabrišeš črto. Tako, ko imamo črno barvico nanešeno na zgornjo polovičko, torej veke, je čas za maskaro, ker učki so praktično končani. Poskrb, da izbereš tako maskaro, s katero boš lahko ujela res vsako trepalnico in nanesel kar bogato. Wow, ok. Prvič sem uporabila novo Deborino maskaro Dream Look, ki je prišla pred kratkim ven. Pretty good. In s tem so naši učki tudi končani. Z naslednjim korakom bomo matirale kožo. To narediš po potrebi, torej če se tvoja koža sveti. Oziroma tudi takrat, kadar boš dolg časa od doma, zato da make-up malenko zaščitaš in podaljšaš njegovo obstojnost. Nanesem ga pa predvsem na tista mesta, kjer vem, da se bom svetla.
To je ponavadi čelo, okoli nosu in pa brada. In s tem smo prišli do zadnjega koraka, punce, na vrsti so samo še usta. Jaz sem danes svoje okvirila z lip linerjem od Rimla. Te so tudi moji najljubši, zaradi tega, ker so ful kremasti, prijetno jih je nositi in tudi dolg časa zdržijo na samih ustancah. In vse skupaj zaključim še z nanosom šminkice. Rada izberem tako, ki je udobna na ustih in tale je tega rjavkastega odtenka. In tako, s tem je naš dneven make-up look tudi končan. Spustim si lase, danes mi vse pada. Vse skupaj smo ohranile zelo sveže in zelo naravno. Koža je torej fresh, diha, usta in pa učki so pa v približno istem razmerju, torej enako poudarjeni, nič kričečega, kot že rečeno, zaradi tega, ker je dneven look. In zdaj, kot obljubljeno, gremo iz tega narediti večerno zadevo. Torej, kako lahko v minimalnih korakih, z minimalno produkti, prideš do zadimljenega, lepega, seksi, če hočeš, make-up videza. Let's do it. Ok, zdaj seveda tale make-up zgleda še čist popolno, zaradi tega, ker sem ga naredila sekundo nazaj, ampak v realnem življenju seveda mine kar nekaj ur od jutranjega make-upa, dnevnega make-upa, pa potem do večernega. Zato bom seveda tudi jaz imela to v mislih in te nekako probala upozoriti na tisto, na kar bod ti pozorna, ko boš enkrat nosila dneven make-up look in ga samo hotla preobraziti v večeranga, ok? Prva stvar, na katero moraš biti pozorna, je tvoja podlaga. In sicer boš videla, da se ti bo začel delati tako take male črtice, predvsem okoli noska, brade oziroma ust in pa po čelu. To je zato, ker se tekom dneva smejiš, govoriš in zato vzameš preprosto nazaj ta beauty blender oziroma gobico. Čopič je čisto v redu, če nimaš gobice. In vse, kar narediš, je, da greš nežno po teh predelih, kjer se podlaga začne premikati oziroma ni več taka, kot bi mogla biti, ok? Ko to narediš, še enkrat preveraš, če se tvoja koža sveti in če potrebuje spet malo suporta. Kompakten puder za to super poskrbi. Spet vzameš čopič in potapkaš, kot rečeno, po svojem obrazu, predvsem tam, kjer je največ sijaja in največ variante, da se tvoja koža šajna. In ko enkrat to narediš, si dejansko za svojo kožo poskrbela in zdaj je čas, da s parimi koraki, natančno s tremi koraki, spremeniš ta make-up look v večernega. Prva stvar, ki jo boš naredila, je, da vzameš eno čokoladno rjavkasto senčko, katerokoli, verjetno imaš doma kakšno, ko jo že uporabljaš in ta je čisto v redu, vzameš jo na čopič in jo naneseš na zunanji del svoje veke, torej v tako V obliko. Sem se skoncentriraš, tukaj jo naneseš največ, torej pritisneš v veko in jo premikaš levo in desno in potem, kar ostane na čopiču, nežno premakneš še proti notranji obliki učka. Tako, z eno potezo, z eno senčko učki kljukca, gremo naprej na usta. Na svojih ustih seveda ne boš imela toliko šminke, kot jo imam jaz zdaj, spet, zato ker sem naredila pol sekunde nazaj tale make-up in ker boš jedla, ker boš pila, bo šminka tekom dneva šla dol. Če pa ostane kaj sledi na ustih, preprosto vzameš robček in samo odbrišaš šminko stran. Z ust. Dol z ust. Stran ali dol? Dol z ust, leči dol. Potem boš poskrbela tudi za masažo ustanc in prekrvavitev, zato bojo ustance tudi malo bolj nabrekle, ali bolj polne, kar mislim, da se nobena ženska ne bo pritoževala, a je res. In zdaj pride na vrsto temnejši odtenek, izbereš lahko kakršnegakoli pravzaprav rdečega, s tem sigurno ne boš zgrešila, torej rdeči odtenki so primerni za ta leten čas, zdaj za jesen, ko se bliža, in tudi za večerne izhode, ker so pač ker je rdeča seksi. Zato jo tudi jaz velikrat izberem. In jaz bom danes uporabila čudovito rdečo nove kolekcije znamke Shiseido in tale je v odtenku Bloodstone. Taka lepa, lepa, taka globoka rdeča. Ja. Definitivno prava izbira za zvečer, za date, za kar koli, tudi s kolegico, če greš. Super, verjetno ne bo tudi ona kupila, ko jo bo videla na tebi. S
takim kovinskim odtenkom je ekstra seksi. In zadnji korak, torej zdaj, ko smo zatemnile naše učke, zatemnile naša usta, je čas še za zatemnitev našega obraza. Izber bronzer, pravi bronzer, ja. To je moj najljubši od Jordane Powder Bronzer v odtenku 03 Sun Kissed Bronze. Vzamem ga spet na isti čopič, kot sem prej vzela, zato ker sem lena, ne da umivati čopičev. In ga nanesem na naslednja mesta. Najprej na lička, vzdolž svojih ličenc, da v trenutku dobim glow in da jih poudaram. Seksi, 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 very seksi. Če pa res, bronzer je seksi. Nanesel ga lahko tudi na vrh čela, oziroma ob stran čela. In malenkost tudi na brado, oziroma kar takole vzdolž po vratu. Kar bo poskrbel, da če imaš podbradek, jaz ga imam, malenkost, vidiš, s tem boš poskrbela, da bo podbradek zginil, oziroma da boš imela brado malo zoženo in s tem, ko boš imela tudi ta del zožen, boš cela seksi. In sam bok naj si pomaga. Tako je, ja, tako je, ne moramo si pomagati, ne, ko se počutimo dober, je tako, kot da je cel svet naš. S tem, punce, je tale tutorial dveh make-upov tudi končan. V komentarju mi zapiš, kako se ti je zdela sama ideja, oziroma mi zapiš, kaj bi še rada videla. Zdaj, ko si popravim lase, lahko grem, a greva ven? A me kam pelaš? Evo, jaz sem ready za svoj date in do naslednjič, ko se gledamo v naslednjem videu. Čau!